S pravilo lesa po žledolomu bo preizkus naše učinkovitosti na vseh ravneh, je takoj po žledu na Notranjskem zapisal Bojan Žnidaršič, energetski svetovalec iz Cerkniške Vitre. Glede na stanje na terenu, pospravili smo le petino gozda, država ni realizirala nenapovedanega vala zaposlovanja prek javnih del, ustanovila ni ne državnega podjetja za les, smo pogoreli na celi črti. Vnovič se zdi, da se pri nas nič ne da narediti, premakniti na bolje. Žnidaršič je v članku Slovenski energetski New Deal, ki ga je podkrepil s konkretnimi številkami, širši javnosti, kot dolgoletni strokovnjak z energetskega področja, podal nekaj predlogov, ki bi jih lahko uresničili. En od prvih je bil ta, da sem predlagal, da se ustanovijo tako imenovane trojke sekačev, ali pa drugače rečem trojke delovne ekipa, v kateri bi en sekač in dva pomagača, ki bi pač odnašala, odvažala in tako naprej. Ta predlog pravzaprav ni bil sprejet. Na kar se pol kasneje razdelal en kar obsežen članek ali pa kar temelji članek o tem, kako bi bilo moč ta les po žledu uporabiti v energetske namene. Jasno je, da je idealno, da se les porabi za izdelke z večjo dodano vrednostjo in da je ta za energetske potrebe, da se ga skuri zadnja možnost. Tukaj se po mojem vsem v Sloveniji strinjamo. Problem je v tem, da predelovalna industrija v Sloveniji praktično ni več ali pa ima zelo omejene kapacitete, dočim energija je pa na svetovnem trgu draga. Liter kurilnega olja na trgu stane 1 evro, lesni sekanci ali les pa 20 oziroma 25 centov za enak energetski ekvivalent. In je seveda čisto nesmisel, da mi dajemo velike denarje, izvažamo ta denar na tuje trge, kjer pač kupujemo plin ali nafto, pač ta fosilna goriva, hkrati pa doma ne uspemo posekati niti letnega etata, 50% letnega etata posekamo v normalnih razmerah. Zdaj nam je en celoletni etat, celoletni prirast posekov žled. In zdaj imamo seveda strahotne težave, kaj s tem. Drugi predlog, ki ga podaja Žnidaršič, je zamenjava energentov v vseh javnih stavbah. Spomnim se recimo, da Slovenija ta trenutek potrebuje okrog 110 milijonov evrov na leto za ogrevanje javnih stavb preko kurilnega olja. Če bi ves ta kurilno olje, pa ta sistem ogrevanja na kurilno olje zamenjali se s ogrevanjem na lesne sekance, bi strošek letni padel iz 110 na 22 milijonov evrov in kar je še pomembnejše, ta denar bi ostal v Sloveniji in ostal bi na podeželju, ki je itak podhranjeno napram mestom. Država oziroma vodilne strukture pa so tiste, ki bi morale spodbuditi menjavo energentov v javnem sektorju. Investicija bi se jim povrnila v 2 oziroma 3 letih. Prav tako pa izpeljati napovedani projekt zaposlovanja brezposelnih prek javnih del in spodbuditi nastajanje dolgoročnih zelenih delovnih mest. Nedvoumno, to je pravzaprav tista velika žalost v Sloveniji, ki ga ni organa ali pa ni inštitucije, ki bi te stvari sprožil. Recimo, jaz vem, da so potem nekaj pisali maile pa po telefonih, ja, se ideja ni slaba, ampak veš, nevarnost, pa se kakšen poškoduje, pa delo v gozdu je nevarno. Seveda je, se tudi hoja po gozdu je nevarna, pa pucanje dimnika je nevarno, pa kuhanje je nevarno, mislim, tukaj so neke nevarnosti. Potem rekel, ja, pa ne moramo zdaj v takem času usposobiti toliko sekačev. Sploh ni ideja v tem, da se usposobi toliko sekačev. Ideja je ta, da se naredijo, ko sem rekel, ekipce, 3-4 ljudje in da je tukaj noter en usposobljen majster, ki se temu reče, to se pravi sekač, ostali so pa mu pomočniki, ali je tudi nek traktorist, ali tu vlačijo neke veje, ali mu odnašajo iz delovnega mesta, pač gre preprosto za to, da bi se mogel nekdo splašiti, ko se reče v žargonu, in te stvari sprožiti in sprocesirati. In tega ni bilo. Prav tako je Žnidaršič opozoril na potrebo po zagotavljanju površin in sicer stran od gozdov in gozdnih cest, kjer bi se te velike količine lesa posušile. Sedaj hlodi smrek ostajajo ob gozdnih cestah, neolupljene pa predstavljajo bojišče podlubnikov. Celotni koraki niso bili po moji presoji dovolj premišljeno dorečeni, to, da pa zamujamo in da se zdaj na neke upravne štose podaljšujejo neke odločbe, te pa pravzaprav
laganje samo v sebi. Ne? Podlobnike teh odločenj ne bodo brali. Smo zamudili tisti kritični oziroma tisto ključno točko, ali je še čas oziroma imamo še čas, se da še rešiti to biomaso, ki leži na tleh? Ja, po moji presoji ja. Ne, to se pravi, ampak tle bi mogli startati z konca. Se pravi, mogli bi startati se z trga odkupa te biomase, ali pa če sem še bolj natančen, z trga potrošnje te biomase. Če bi to se pravi, ogrevalne sisteme na kurilno olje, ki so zdaj pojavni v stavbah po Sloveniji, tjera plačamo, ko sem rekel, 110 milijonov evrov vsako leto, spremenili v kotle na biomaso, bi s tem ustvarili potrošno, ne, in potem bi in lastniki, ne bodo zdaj tudi državni ali zasebni, imeli trg, kamer bi lahko prodajali te lesne ostanke ali pa delali sekance za ta trg in bi s tem pravzaprav sprožili to čiščenje namensko, ne pa zdaj pod nujo. Ne? Zdaj, ko vprašate, ali je še čas, ali smo kaj zamudili, je to zelo težko reči. Ne? Nikoli ni prepozno. Ne? Idealen trenutek so mogoče zamudili, vsekakor pa bodo te posledice žleda v naši gozdovi, tega letošnjega žleda, še leto, dve, tri leta, recimo, še bodo ta les ostal in pričakujemo lahko tudi novo obdobje žleda, kar pomeni, da ga moramo na nek način počakati pripravljeni. In morda za zaključek, ni zdaj bistveno to, da se les pokuri. Les mora biti, seba kurjenje lesa mora biti kot zadnja priložnost, ne? Vse prej treba dati neko višjo dodano vrednost. Ampak dokler pa teh dodanih vrednosti nimamo, je pa seveda kurjenje te ne boljša možnost, vsekakor pa boljša, kot da nam les segnije v gozdu brez haska in da nam celo povzroča škodo. Celoten članek o spravilu lesa po žledolomu najdete na nacionalnem energetskem portalu ali pa v brskalnik unesite naslov Slovenski energetski New Deal.